Povej to, kar bi povedal ženski svojega življenja. Za tebe bi živel in umrl. Ti si center mojega vesolja. Prosim, Mev, zaljubljena je vanga. Dela se, da ni, ampak se ji vidi, da je. Kuk si hinavc, Simon, dobro veš, da ne gre samo za tem, ampak tudi ostale delavce. Prosim. To so naše odpovedi. Za enkrat jih je samo 15, ampak pridejo še druge. Fati, kaj se dogaja? Dosti teh neumnosti, no? Ti si človek tako kot mi in ljudje te podpirajo. Mi stojimo s tabo, no? Vidiš, da si mislil, da je vsem v firmi vsem za te. La, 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 la. Zakaj si si pa navlekla Inesino obleko? To ni Inesina obleka. Ona bo zdaj zaprosila za roko, ali kaj? Ne, to bom pa te prepustila. Meni je žal, jaz si nisem predstavljal, da bo moja odpoved sprožila tak plaz, pač... Vsem si pretrdil, da sem idiot in po današnjem dnevu se tako tudi počutam. Bravo, ploskam ti. Jaz ničesar ne potrebujem od vas. Ampak tole... Tole vas bo zagotovo zanimalo. Skriti spis Matjaža Petriča, ko ga je izdal, kaj vse je za to dobil, odgovori na vsa vprašanja, ki ste si jih vsa leta tako zastavljali. Čaj. Pa nekaj za pregrizant. Zakaj si pa ti zdaj užaljen? Jaz nisem užaljen. Samo upravičil sem se ti že za Simona in res ne vem, zakaj si še vedno jezna name. A pa te ne muči nekaj drugega? Ne, kaj? Rekl sem, da mi je žal in kaj bi me mučal, kaj? Povej mi, a bi rajš bil v Ameriki zdajle? A mogoče nočeš biti več v Pomjanu pa v naši firmi? No, daj zjasni se. Daj, sej lahko mi naravno spoveš. Mislim, da imam pravico vedeti. Jaz od vas nočem in ne potrebujem nobenih informacij. Tudi če se tiče vašega sovražnika, Petriča? Nimam najmanjšega razloga, da bi vam verjel. Smešno. Veliko pogosteje govorim resnico kot ostali ljudje. Zagotavljam vam, da je v tej kuverti resnica. Boleča, ampak drži. In tiče se vas bolj, kot si vi mislite. Nič nočem od vas. Ogrožali ste mojo družino. Mene ste skoraj uničili. Zato prosim, zginite iz mojih hiše ven. Gospod Dolinar, takšne informacije najverjetneje ne boste nikoli več imeli priložnost dobiti. Zginite ven iz moje hiše, sto prekli to ovojnico vred, prosim. To je najspameten korak in upam, da ga ne boste obžalovali. In to mi reče nekdo, ki bi moral biti v zaporu. Kako je sploh mogoče, da ste na prostosti? Ker mi tam ni bilo všeč in ker imam veliko podobnih ovojnic, sem in vedno bom svoboden človek. Torej ste še večji podlež, kot sem si mislil. Takšne informacije redko delim z nekom, ki se ga tiče tako osebno. In zdaj pričakujete, da vam bom še hvaležen, a ne? Jo, se vidimo ste. Dovolj bo, da vzamete ovojnico. Spremenila vam bo življenje, to vam zagotavljam. Vlečete v Ameriko, a ne? Jezite, ko se moraš skozi prilagajati. Poskušaš se sprijazen z dejstvom, da boš postal oče in vstal boš samo zaradi mene. A ne? Erik. Nočem te obremenjevati. Ja, ampak to, da si tih, je veliko hujško, kar če bi povedal, kaj si misliš. Ljubim te. In res,
Res sem se trudil prilagoditi. Erik, vem. Ampak... Brez veze se pretvarjam, da mi je v službi všeč. To je družinsko podjetje. In poslovni odnos je zabrisan z nekimi osebnimi, čustvenimi... Ja, se vem, da je to včasih problem, ampak meni se zdi, da nam glih to daje moč in da glih zaradi tega vsi še bolj garamo. Ampak ne glede na to, kaj naredim, bom vedno vsiljivc. Vse, kar mi uspe, se takoj pozab in čez dva dni me spet vsi grdo gledajo. Kaj je te prizadelke imajo fanti Simona tako zelo radi? Ma ne, dej, to me sploh ne moti. Kaj pa pol? Gre za to, da se moram vsak dan boriti za to, da me upoštevajo. Se bom jaz pogovorila s Simonom, je prav. Kaj? A misliš, da bo pa potem kaj boljše? Ne vem, Erik. Kaj pa pol predlagaš? Mislim, da bi bilo za vse najboljše, če bi sprejel to ponudbo in šel v Ameriko. Za vse. Kaj tudi zame pa za najenega otroka. Stojite in nič ne rečete. Se bojite resnice? Ne. Samo o Matjaževih goljufijah pa nočem neč več slišati. Dovolj je, da vem, kdo so moji sovražniki. S tako držo, samo branite tega idiota. Veste, jaz ne pozabljam. Sam ne bom pa gojil sovraštva. Gospod Dolinar, ljudi kot ste vi sploh ne razumem. Jaz pa sploh ne razumem, zakaj te ovojnice ne izročite v roke novinarjem. Se je vendar Matjaž izdal vas. To je sicer res, ampak škodoval je pa najbolj vam. Gospod Tibor, naj en pogovor je zaključen. Prosim, nasvidenje, gremo. Spoštujem vašo odločitev, ampak ponujam vam dragocene informacije. Udbin dosje na ime Matjaž Petrič. Šele pred kratkim sem ga dobil in verjemite mi, da bi Petrič naredil vse, da bi ga dobil in uničil. Kaj pravite na to? Jaz sem svojo preteklostjo pomirjen. A ja, pozabil sem vam omeniti poglavje, ki se tiče vaše žene Marije. Marije, o čem zdaj vi govorite? Na svidenje. Kako lahko nekaj tazga pomisliš? Nikoli ne bi šel brez tebe. Jaz hočem biti s tabo, hočem biti z vama. Nina, Kalifornija je super, no. Tihi ocean, vedno sončno, pogoje v službi so idealni, spoznala bi nove sorte vinskih trt. Ne mi reči, da te to ne prevlač. Ja, očitno so se mi spremenile prioritete. Erik, glej, mama bom. Mama si lahko kjerkoli. Tukaj imam družino in vinograde. Jaz sem tvoja družina, midva sva tvoja družina. In poleg tega vinogradi so tudi v Ameriki. Glej, res mislim, da bi bilo najboljš za naju, za vse nas, da greva na svoje. Ampak meni v tem trenutku moja družina pomeni več. Jaz enostavno moram biti z njimi. Zakaj jemlaš vse tako usodno? Če nama v Ameriki ne bo všeč, se usedeva na prvo letalo in prideva nazaj. Obogatena z novimi izkušnjami. Pa vsak vinar bi ubijal za tako priložnost. Ja, Erik, sej ponudba je super, nič ne rečem, ampak... Ni te prav trenutek, Erik. Če boš rodila v Ameriki, bova imela mehenga Američana in otrok nama bo zato zelo hvaležen. Jaz bi sam rada, da bi bil zdrav posrečen. Ti mene nočeš razumeti. Erik, probi ti mene razumeti. Prvič bom mama in bojim se. Jaz vem, da bom rabila pomoč. Od Eve, od očija, od... Jaz ti bom pomagal. Jaz bom poskrbel za vajo. Se ti verjamem. Erik, verjamem ti, ampak... Glej, vsem si deloholik. Ja, bom tudi na tem delal, prav? Se bom potrudil, pa se malo spremenil. In kaj, če rečem, da še zmerno hočem iti? Brez tebe Amerika zame nima smisla.
Fantje, videli ste, kako Haben ravna z nami, no? Kada smo ene živali. Ja, in pol si še ti iz nas naredil bodale. Če se mi ne bi postavili za Simona, kdo bi se pa naslednjič postavil za nas, ha? Kaj, mogoče Haben ali kaj? Ampak zaradi tebe, če bi mi dobili odpoved, bi še kakšno kazen zram fasal, a ne? Zakaj si pa rekel, da si pogodbe prebral in da se nam nič ne more zgoditi? Pa kaj, a ta kapitalist vas mal prestraši in potem že tresete ka babe, ali kaj? Vas, ja, zdaj si pameten, ampak ko je Habijan bil to, si bil pa ti tudi čistih. Ja, se res. Prosim? Ja, nič prosim, ne znaš čitati pogod, pa še mečken si gluh, ja ne? A res? A? Ja. A, ti si pa ta humorista, ne? Kaj, Duško, a? Ja. A se bomo mi to kje zmenila zdela, a? Ja. A misliš, da si te bomo da res na vas zmenila? Zdaj pa dost. Nasilja ne prenesem, sploh pa ne v službi. Če še enkrat vidim kaj tazga, boste vsi delali nadure, jasno? Simon, a ti si nazaj? Ne, zahvalcem se vam pršel. Vi pa takole. Fanti, res cenim to, da ste se postavili za mene. Pa se ti to počneš za nas ves čas, a ne? Mogoče pa ta Dolinar dal kakšen dodatek, ha? Gotovo se ga poznate. Ne, to je bilo res nekaj najlepega, kar sem doživel. Ampak moram pa reči, da to, da se v teh časih postavite za šefa, riskirate službe, prav pametni pa niste, ne? Da, takle imamo. Kalifornijo dobro poznam. Tam sem živel več let. Erik, bil si sam, to je čist neki druzga. Zakaj? Ja, priseljen si bomo z mehnim otrokom. Ne moram vred, kako previdna si kar naenkrat. Pa ti si ja vedno bila ful pogumna. Ja, zdaj sem pa pač polna hormonov. Sej mene tudi preseneča, ampak skos razmišljam o nekih praktičnih stvarih. O kakšnih praktičnih stvarih? Ja, ne vem, recimo, kje bomo živeli, kakšen bo moj porodničar, bo sploh dovolj dober, kako sploh je zdravstvenim zavarovanjem v Ameriki? Nina, rad te imam tudi zaradi vseh teh tvojih pomislekov, ampak pozabljaš na eno zelo pomembno stvar. Kjero? Ja, oče tvojega otroka je fantastičen menedžer. Erik, jaz sem naučil nobenih negotovosti. In tudi zato imam rešitev. Kakšno? V Ameriko bom šel sam. V izvidnico, ja? Pripravil teren. Poiskal nama bom nastanitev, tep, bolnišnico, porodničarja, vse bom pofotkal, tako da boš točno vedela, kako vse skupaj izgleda in obljubam, da bom pogodbo podpisal šele po tem, ko boš ti to odobrila. Daj bi rečo. Čim prej. Daj, prosim, vsaj razmisli o tem. Jaz res verjamem, da nam bo boljše v Ameriki.
Ko? Adam, če že spi, zdaj grem pa še jaz. Ivan, kaj pa je s tabo? A te že spet želodec bo? Čeki. Ivan, hej. Kaj? Kaj si se ga napil? Kaj je? Tako natreskan ga te pa še nisem videl, odkar se je Nina rodila. In kaj je narobe? Hej. Kar doma genusna. Kdo? Te vrak te me vzame. Veš? Ivan, kaj se greš? Kdo? Nač ne razumem. To je. Ivan, pa kje si se ga... To. Kaj imaš pa tole? Ne, spustaj in vrni nazaj to. A dej, sam pogledal bom, no. Nazaj, Mateo, nazaj. Kaj narobe, lepo te prosim. Tega ne smeš, brat, to. Prav, dobro, vse v redu, ne bom, prost. Sam pogledat sem hotel, no. Prost. Spis tudi. Prav, kar spi. Čau, Šantal. Kako si? Očito imaš slab dan? Daj mi nekaj močnega. Kaj pa je? Še. Glej, če boš tako nadaljevala, boš imela v eni uri skurjene možgane. Se to tudi hočem. Pogreb imam. A, prosto. Kto pa je? Moje sanje, moje hrepenenje, moje upanje je umrlo. Grozno, vse to na kupu. Sem toliko časa sem ga zavračala, da sploh nisem utegala opaziti, da je popoln. Kdo? Da je nežen, da je pozoren. Da imam večje srce, kot cel pomjan skup. Konc je. Vse je zgubljen. Še mi dej. Ne, dej, Šantal. Zdaj pa nehi pit, da gre zjutraj lepo gospodu popolnemu in mu vse poveš v obraz. Kdo pa je, če smem vprašati? Goran. Čak, gospod popolni je Goran. Kaj se pa režiš? Goran je moški, ki sem ga vsa ta leta iskala. Tako. No ja. Ma daj drži gobec pa mi še nali. Malo suh ta piškot. Sem mislil, če bi zato hotel kaj spiti. Ha? Grim. Na. No. Dedi. Oprosti, kaj te motam. Z očetom je nekaj zelo narobe. A lahko prideš sem? Prosim. Ja, mislim, kaj se je pa zgodil? Dedi, mogoče je spet želodec. Poklič kar rešilca. Ma ne, ni bolan. Sam pijan je. Kar je zelo čuden, ker drugače se ga nikoli ne napije, se veš. Ma ne, eno kuverto tiši pri sebi in ne pusti, da pogledam kaj not. Prosim, prid. Ne moram zdaj, veš, pazem Matica, pa čakam, da Daša pride domov. Lej, ne gre spat. Ti me pa pokliči, če ne bo boljš. Prav? Pa dedi, vse bo v redu. Dio. Vedno je kaj. Ne. Thank you.
Dobro jutro. Dobro jutro. Čemu se vam zahvaliti za tako zgodnje obiske? Veseli me, da ste dobre volje in čez nekaj trenutkov boste še boljše. Prinašate dobre novice. Rekel bi, da odlične. Pod napornem boju se je riba končno ujela. In kdo točno je ta riba? Ivan Dolinar. Spodoben ulovkaj, ne? Taki pajaci se mi ponavadi ne pustijo kar tako. Ivan Dolinar se je pustil podkupiti? To ne. Ujel sem ga na bolj sočno vabo. Ste ga izsiljevali? Max, a vam zgledam kot drugorazredni lokalni mafijec. No, potem pa povejte, kako ste ga prisilili k sodelovanju. Dal sem mu dosijejo Matjažu Petriču. Jaz se z njim ne bom več mazal rok. Max, obljubljam vam spektakularno predstavo. Kar to imaš? Mam, ja. Med dokumenti. Si pripričana, da ne bi šla z mano? Zadnja priložnost. Erik, tako se slabo počutam. Čakaj, še vedno? Ja, glava me boli pa trebuh. Kako? Jaz sem mislil, da je nosečnica sam slabo samo v prvih tednih. Ja, tudi jaz sem tako mislila. Ampak, se veš, zdravnik je rekel, da je odvisno od posameznega primera. Daj miš let? Čez 2 uri pa pol. Ja. Imaš vse? Ma. Najpomembneje je, da vem točno, kaj hočem vprašati delodajalca. In obljubam, da bom najprej ugotovil, kakšni so pogoji za naju. In za najega mehenga Američana. Prav? Prav. Pazi na se. Bom. Ti pa pazi na se. Pogrešala te bom. Jaz te tebe. Vse me samo nekaj dni ne bo, prav? Pa ne pozabi, to delam zaradi naju. Ja, sve razumem. Ok. In prosim te, reči, da boš premislila. Da boš dala te ideje in priložnost. Trenja kavica. O, krasno. Ja. A, še sladkorček, ne? Mhm. Naprej. Okay. Izvoli. Dobro jutro. O, dobro jutro. Tako mi je slabo, vse mi odmeva, počutam se zacrkant. Skratka, mačka imaš. Mim grede, je to kakorkoli povezano z Goranom? Joj, kava. Sej lohne. Mislim, ker sem res nujen primer. Bučar, dej mi neko tableto, sicer me bo razgnal. Prej pobral. Naprej. O, dobro jutro, gospod doktor, gospa doktor. Dobro jutro. Šuntal, kaj pa ti tukaj? Glava me boli. O, tebe tudi. Evo, izvolite, otroka. O. Samo pogotneta. Kavica, hvala lepa, lahko. Jo, najboljši ste, gospa doktor. Kako je bilo na randiju? Zanimivo. Pa poučno, fajn. A ja? Ja. In kakšna je Edita? Kako zgleda? Ja, fajn zgleda, zelo lepo. Pa razgledano zgleda. Opa, a si rabil enciklopedijo? Kje pa? Ne, ne.
Ne. A že greš, Šantal? Ja. Čau. Čau, čau. Čau. No, povej zdaj, kako je bilo na zmenku. V resnici. Pricam. Kaj pa, če Dolinar ne bo storil tega, kar od njega pričakujete? Bolj težko. Vsebina dosjeja je dovolj zgovorna. Lahko izvem, kakšno? Ne bi vam rad kratil užitka, ko bo vse to izbruhnilo. Pa lahko ocenite, če se je Dolinar sposoben? Glede na njegov temperament, lahko pričakujemo izpad najhujših razsežnosti. Gospod Tibor... Žal mi je edino, da ne bom videl tega od blizu. Kam pa odhajate? V Trento. Tukaj postaja vroče. Po napornem delu se moram malo spočiti na enem od svojih vikendov. Če imate čas, lahko greste zraven. Čist zrak, gozdovi, čudovita, bistra reka. Človek ob njej pozabi na vse. Hvala, ampak verjetno Ines ne bo vesela, če bi tik pred poroko odšel. Kakor hočete. Boste vse poročali, kaj se tukaj dogaja. Moram priznati, da ste vrhunski manipulator. To so pa leta izkušen. Nekaj bi vas še prosil. Ja. Nikomor ne povejte, kje sem. Naj ljudje mislijo, da sem za rešetkami. Kakor hočete. Čas je za spoznavanje novih sovražnikov. Nasvidenje. Že greste, ne boste kaj popili. Ne, srečno. Srečno. Kdo bo dodatno porcijo češnjevega paradižnika? Ne. No, ga bom pa jaz, ne? Hvala. Ti bom dala pa zraven, pa da poješ. Mami, ti me pitaš, kaj eno gos. Lari, zato, ker še rasteš. Ja, pri te predvsem v širino rastem. Lej, odkar te je trener vzel nazaj in treniraš, vse pokuraš tam. Mm, čeprav, Lara ima prav, zadnje čase nas res mečkam preveč krmiš. To zato, ker nočem, da ste lačni. Ampak jaz sem skozi lačen, ta mala gospa vse med sešolce. Kaj? Od hipa tebi to, če sploh ne hode z mano v raz. Njen ribi namaz bi kjerkoli prepoznal. Z mojim ribim namazom dobite potrebni A in D vitamin. Znam, da veste. Super. Ampak jo res ne peljem? Ne, morava pokuriti malo kalorij. No, gre, krpiš. Mama. Evo, Jako. Adio. Čau. Čau. O, Nina. O, živjo. Lepo te videti. Kaj pa je? Si jokala? Kaj se dogaja? Kaj narobe, Nina? Ja, Edita je... Zelo lepa in zelo razgledana. Okej, ampak to pri ljubezni ni najvažnejš. Pa veliko sva se pogovarjala, naprimer o Madame Kari. Madame Kari? Je to pseudonim neke vrhunske kuharce? Ne, neka znanstvenica je. Atomi. Kiri! Madame Kiri, ti bimbo! Ona, ja. No. Ampak jaz prediti zastopam samo vsako sedmo besedo. Ma, si, to je bil šele prvi zmenek, se boste že ujela. Ja, ampak, ko ona govori, se jaz počutim, kada mi bo raznesel glavo. Ampak, tako se konc koncev počutiš ob vsaki ženski, a ne? Ne. Ne, Šantal se smejiva, pa se tudi skrigava, ampak se pol pobotava in se pol spet smejiva. No, ampak, če je šla Edita s tabo na zmenek, si jo že moral nekako čarati. Ja, čustven sem. To je moja prednost. Da ne dogovezmo. Če bi imel izbiro, komu bi dal prednost? Editi ali Šantal? Šantal je ka prvi jutreni cigaret, ka pivo po službi. V bistvu ima ona samo eno napako. Kakšno? Ne mara me. Prijateljček, ne ti povem eno pomembno stvar. Ženske so sposobne zelo hiter spremeniti svoje mnenje. Kaj Erik še vedno razmišlja o Kaliforniji? Ja, ne da se mu razmišlja. V bistvu je v tem trenutku na poti na letališče. Kaj? A pa ne bi mogel ravno zdaj ostati tukaj? A ne vidi, da ta trenutka...
trenutek ni ta prav za take radikalne odločitve. No, čeprav Erik je tip človeka, ki ne bo kar tako vrgel stran priložnosti. Ampak v tem trenutku je zelo, zelo sebičen. Kaj pa tebe bo pa kar doma pustil, ali kaj? Ne. Hoče, da se skupaj preseljivati, ja. Oziroma mi trije in v bistvu je šel raziskat teren. Kaj je šel raziskat teren? Mislim, kaj pa ti? Kaj pa ti hočeš? Ne vem. Ne zdi se mi navdušena. Ja, svi nisem. Iva, bojim se... To je normalno, ti rabiš stabilno okolje, ne pa take negotovosti. Dobro, čeprav, glej, danes se ljudje pogosto selijo zaradi boljše službe, ne? Erik ima tukaj dobro službo. Ja, ampak, glej, mene to sploh ne preseneča. Njemu je naše podjetje premajhno. Ma pa tudi zasebno življenje. Ja, ampak, če si tak deloholik, kot je Erik, ne da duška v službi, potem mislim, da ne bo zadovoljen, veš? Super si je to zamislil, res super. Ja, oprosti, glej, jaz moram iti. Da se to? Ja. Ok. Čau. Nina, bleda si. Ja, ne počutam se dobro. Ti slabo. Premali ješ, no. Veš, da moraš jesti večkrat na dan, kvalitetno hrano, sadje, zelenjavo. Ja, se vem, se vem. Zdaj se trudam. Sej danes zjutraj sem si hotela naresti en tak velik zajtrk, malo omlete pa malo zelenjave, ampak... Erik je imel pa letalo in... Ti bom jaz pripravila. Simon je. Ja, živjo. Kaj? Kaj, Simon, ne razumem te? Ja, takoj bova tam. Ne, ne, Petra ni. Nina je tukaj pri men. Ja, prideva. Kaj pa je? Tako je morava domov. A veš, da je Šantal ljubosumna nate? Šantal? Na... Je? No, to pa ne verjamem. Neizpodbitne znanstvene dokaze imam za to. Kakšne pa? Ko si govoril o Editi... Je razširila zenice, prebledela je in hitreje izdihala. In jaz kot doktor lahko iz tega potegnem popolnoma enak sklep, kot sem ga izvlekel. Dobro, ampak jaz vam vsem ne verjamem, gospod doktor. Vi ste vsem tak velik manipulator, pa brez zamere. No, pa vpraši Violetko, ona se nikoli ne laže. Gospa Violeta, pa mi vi povejte... A imam jaz kakšne možnosti, Šantal, ali ne? Slavko se enkrat za spremembo ne zmišljuje. Neumen bi bil, če jih ne bi izkoristil. O, Madonna. Jaz pa Šantal, lahko dobim kozarce vode. Pa kaj še čakaš? Takoj pejt k njej in vse povej. Koliko si nama? Ja. Tisto v pivu po službi pa lahko spustiš. Dobro, a mogoče kdo ve, kakšne rože ima rada? Pozap na rože. A ne poslužga, kjer je kol so v redu. Drž to pesti za me. Bova, ti sem pet. Ja. No, zdaj pa končno kavica. Odlična ideja, Violetka. Za vsak primer bom še zaklenil vrata. Kaj pa vam lahko postrežem? Hvala, samo Nežo čakam. Dejte, no, en pirček spite, no, preden pride. Neža zelo redko pije alkohol in nima rada, če ga pijejo drugi. Še posebej pa jaz. Dobro, pa sej enega pa ne bo opazil, niti tak zmaj, kot je Neža, no. Paste, kaj govorite o ženski, ki jo ljubim. O, lepo vas je odomačila, ha? Neža je zaklad. Kuha mi, bere, lik. Ja, in ukazuje cel dan, ne? Ja, lejte, poznam tako srečo, jo imam doma. Čist slučajn imava tudi skupne hobije. Res? Kaj? Sudoku? Petje. Videla sta pa oba tako kar živahna pa to, duhovita. Neža poje v cerkvenem zboru in tudi jaz bom. Danes me bo spremljala na audicijo in se pripravila prekrasen duet. Dobar dan. Ja. Oh, čau. Oh, Marcel. Nekam zgodaj si tukaj.
Pihni vame. Pihni vame. Vame. Pa priden, fantek moj. Strašansko tremo imam. Kaj, če pozabim besedilo? Gospod, enka takrat, ki ga za pogum pa bo. Ne ga poslušati. To je glas hudiča. Živja, a te lahko za trenutek zmotva? Seveda, za kaj pa gre? Za najen poročni meni. Nisem za catering zadolžen jaz. Na Dunaju smo dobili na oddih. Žente se samo enkrat, ne? Pa. To zgleda odlično. Že zdaj se mi sline celijo. Ja, našli sva odlično poročno torto, tako z vaniljevo, višnjevo peno. In na vrhu sta majhen ženini nevesta iz marcipana, zelo romantično. Torto in sledice sem že naročil, dragi dami. A res? Ja, kje pa? Našel sem prijazno gospo, ki nam bo spekla odlično domače pecivo. Lokalna slaščičarka. Aha, a kdo pa je to? Jaz poznam vse slaščičarje iz okolice. Violeta Petrič. Ja, to ime pa poznam, ja. Čakaj, ampak a si jo že naročil? Ja, seveda. Ampak to pa nisi pričakovala, da boš dobila sladico in torto iz rok Violete Petrič, kaj ne? Ne. A je v tem kakšna težava? Ne, če torto ne bo postane in rahlo iz mode, kot je Violeta, sploh ne. Violeta je super ženska in da odlično peče. No, potem se pa pustimo presenetiti. No, mena, če ne bo pokvaral razpoloženja. Mislim, tudi če so sladice slabe, pomembno sva samo ti in jaz. Evo, vaše pivo, šef. Oh, hvala lepa. Sem. Gospa Neža, če boste maestra tako držali na kratko, a ne, bo zbežil k malo kakšni drugi, veste to? A to vi govorite iz svojih izkušenj. Kako pa jaz tem? Jo, sej vemo, da vas gospa Darja drži na kratko. O, ne, jaz pa lahko spijem enega takratkega pa en pirček na dan. Ja, ampak alkohol je smrt za človeštvo. Posebej pa uničuje glasilke. Jaz ga pijem že odkar pomnim, pa nisem nače pazil. Ja, zato pa krakate kot vrana. Ampak Marcel ima pa lep bariton. Neža, ne se prepira z njim. Vse se ne prepiram. Pet boš malo zapil. Pet, no. Pridi, da bo gospod Vasja videl, kaj so zdrave glasilke. Pa za stol se primite, da navte dol padli. Evo, držim. Torej, začela bom jaz. Prav. Gospod Bohan že nadomešča župana Srbotnika? Začasno, ja. No, tudi noben župan Bohan mi ne bo pokvaril poroke. Ampak vse, ko se bo pa najin otrok rodil, bova midva že zdavnaj v Kanadi, a je tako? Otroka si oba zelo želiva, čeprav v resnici na ljubo me Ines pušča rahlo ob strani. Pušča rahlo ob strani? Ja, ne dovolj, da grem z njo na ultrazvok, ampak jaz kako me čakam, da bom videl, kako otročko bije srček. No, dobro, priznam, no, glede enih stvari sem jaz malo bolj konzervativna. No, se jaz to spoštujem, ampak samo mečkam te hecam. In zaenkrat je najin otroček tako majhen, da Ines sploh še naraste trebušček. Je, no dobro, suhim ženskam se trebušček pozna malo kasneje. Ja, enim pa sploh nikoli ne zraste. Pri farni cerkvici zvonček že zvoni, a jaz sem še pri svoji ljubici, bo treba vstati, slovo je mati.
od svoje ljubice zaljubljene. Bo treba vstati, slovo je mati, od svoje ljubice zaljubljene. A vi ste tukaj, gospod župnik? Ja, oglasil sem se mimo. In to je bilo res izvrstno, lepo, ganljivo. Kaj, a ne tole potem razumem, da sem sprejet v cerkveni zbor? Ne. Zakaj ne? Gospod Bog ima z vama gotovo velike načrte, ampak v cerkvenem pevskem zboru ne računa na vaju. Pa nisem dobro zapel. Nasprotno, izvrstno, Bog mi je priča. Jaz sem se skoraj zjokal. Pa v čem je potem problem? Ukinili so nam pevski zbor. Kaj? Kako? Pa kdo to? A je to sploh mogoče? Dobar, kje sta vidve? Kako je z očetom? Dedi me je včer klical, baje, da se je napil. Napil se je? Ja, in nekaj kričal na dedija zaradi te kuverte. Zakaj pa je kričal na njega? Ne vem. Danes pa samo sedi, gleda v prazno, pa nič ne reče. Je tukaj povezan s Tiborjem in našimi zemljišči? Ne vem, nič ne reče. Dobar, gremo. Oči, kaj pa je? Kaj se je zgodil? Živjo. Oči, tresoš se. Evo, čaj. Šentjanževka z medom. Že od včeraj se tako le matra. Ne je, ne pije, sam ždi. Kot kupne sreče. Oči, pomagali ti bomo. Sam povej nam, kaj se je zgodil. Meni še ne mora pomagati. Dokaj se je zgodil, to se ne da popraviti. Oči. Ust. Ust me. Zvršujte me. Pobolj za vas. Kaj pa, če bi nam vsem povedal? Hm? Ne. Tega vam pa ne mora povedati. Kaj pa imaš to? Hm? A lahko pogledam? Pusti. Kaj pa je tukaj noter? Radi te, mamo, in bojimo se zate. Oče, od koga si to dobil? Pri Adamu se mi dolg časa trebuček ni poznal, ampak na koncu sem pa nosila XXL obleke. Komu že čakam, da bo otroček prvič brcnil? Zorc absolutno ničesar ne sluti. Daj, bod prijazna in mal brzdi svoj jezik. Ti pa raj razmišlja, kako boš svojo zgodbo pripeljala do srečnega konca. A je že išla? Prvi izvod. Matjaž je bil zaljubljen v mami. Ampak polno in obsedeno. Zakaj nam pa tega nisi povedal? Delo se mi je, kot da si na Adama nekako pozabila. Jaz brez Adama ne bi mogla preživeti niti en teden. Čakajte! Samo trenutek. Ja. Prosim, najprej mi izmerite pritiske.